točko, Broadway in West End. Povedi s čim? Music. Aaa, to je tisto, ko moja ti reče, da začne opet iz ljubega miru. Ja, če te bodo sprejeli, na talentih bi sigurno pogorela. Ja, glejte, v bistvu ideja je prišla od dveh glasbenikov, od Gregorja Deleje iz gimnazije Celi Center in od naše glasbenice Andreje Vahen, ki sta zbrala pač nekaj songov iz različnih muziklov, kjer pač nastopajo otroci oziroma mladina, kjer pač tiste songe, katere lahko mi porabimo za naše učence in za njihove dijake. In potem v bistvu sta prišla z naborom teh pesmi, nekako potem tudi do mene in sta prosila, če pač to zavijemo v nek malo lepši papir, v eno zgodbo in potem sem jaz to naredila pač neko zgodbo okrog tega v nekem kovčku, iz katerega pač prihajajo te zgodbe in oživijo različne muzikle. Tako da to je v grobem je to, ne, ker drugače to ni kot musical, ampak je kot en koncert musicalov, ki smo ga pač zavili v malo lepši papir, pa mu dali eno vsebino pa eno zgodbo. Ja, začeli smo kar okrog tam januarja, ampak potem so se pisale priredbe, glasbeniki so delali priredbe, morate vedeti, da se to poje vse v slovenščini, da so to narejeni vsi prevodi, pisajo vse scenariji. Potem se je pa kar začela delati tudi koreografija, postavljali smo skupaj, v bistvu smo pa zelo v zadnjem mesecu skupaj postavljali potem stvari, delali smo tudi čez vikende, petek, sobota, nedelja, so bili otroci, dijaki in mentori v šoli, v bistvu od zjutraj do zvečer, z dobro voljo nasmejani in še v nedeljo so odšli v bistvu z dobrimi občutki domov, tako da smo tudi mi kot mentori bili resnično zadovoljni in smo dobili občutek, no, da se bo rodila in zgodila ena dobra stvar. Ko je faraon izvedel, da zna Jožef pravilno razlagati sanje, ga je dal poklicati k sebi. To so učenci naše šole, druge osnovne šole Celje in pa dijaki gimnazije Celje Center in lahko se pohvalim s tem, da v bistvu nastopa najmlajša deklica, ki nastopa, je stara 6 let, prvi razred, najstarejši so pa dijaki 4. letnika. Na popraševanje se pogovarjamo v smeri, da bi razširili in ponudbo, tako da bi mogoče ponovili in pa tudi mogoče zapustili naš prostor.